Pozdravljeni, danes bomo izdelovali okrasek za nas mleko. Za izdelovanje potrebujemo meko lepilo, škarje, lonček, kosmato neko žičko, lahko uporabite tudi vrvico, zeleni barvni papir ter različne copke. Najprej bomo zeleni papir natrgali na manjše kose. Ko končate s trganjem, lonček prekrite z meko lepilom. Če doma nimate meko lepila, lahko uporabite tudi navadno lepilo. Tako. Na lonček položimo naše natrgane koščke, tako da prekrijemo cel lonček. Nato v spodnji del kozarca naredimo luknjo. Damo skozi našo kosmato žičko in na strani, ki bo šla skozi, naredimo vozel do roba. Tako. Na vrhu naredimo krog in notranjo in zadnjo stran damo spet v luknjo in to skupaj povežemo. Naše copke nato prilepimo na kozarec. In naš okrasek je končan.